Lonček balonček, nemška ljudska pravljica. Nekoč je živela revna ženica, ki ni imela prav ničesar, kar bi lahko vrgla v lonec. Pretaknila je vse predalčke in predale in našla samo ščepec moke. Vrgla ga je v lonček in si skuhala močnik. Močnik je pojedla, potem pa je lonček skrbno pomila in ga postavila na okensko polico. Potem se je usedla v naslanjač in rekla: Lonček, balonček, zdaj bom pa od lakote kar umrla, če mi nihče ne bo pomagal. Ženica je nato zaspala, lonček, balonček pa je bil postavljen na okensko polico. Posijalo je toplo sonce in lonček posušilo. Lonček je rekel: Tinka, tonka, zdaj bom pa odcepetal, tinka, tonka. Kam boš odcepetal, lonček, balonček? Ga je vprašalo ljubo sonce. Odcepetal bom na trg in revni ženici prinesel hrane, je rekel lonček, balonček. In res, lonček je skočil z okenske police in odcepetal na trg. Tekel je med stojnicami in pritekal pred kmeta, ki je v rokah držal vrečo polno fižola. Pa ni vedel, kam bi z njim. In ko je zagledal lonček, je rekel: Lonček, balonček, ravno prav si prišel. In potem je nasul fižola v lonček prav do vrha. In ko je lonček začutil, da je poln, je odcepetal nazaj k revni ženici. Pobutal je po vratih in zaklical: Odpri, odpri, tukaj je lonček do vrha poln. Revna ženica se je zbudila, pritekla k vratom, jih odprla, vzela lonček v roke in kako se je razveselila, ko je videla, da je lonček poln slastnih fižolčkov. Skuhala si je dobro fižolovo juho, jo pojedla, potem pa je lonček spet skrbno pomila in ga postavila na okensko polico, da ga bo sonce posušilo. Rekla si je: Če je uspelo prvič, bo morda tudi drugič. Potem je zaspala. Lonček, balonček pa je rekel: Tinka, tonka, zdaj bom pa odcepetal, tinka, tonka. In je spet skočil z okenske police. Zdaj je stekel do mesnice, kar naravnost v mesnico je stopil in skočil na prodajni pult. Tam je bila ravno mesarica in v roki je držala polno zajemalko tople juhe. Ko je zagledala lonček, se je razveselila. Lonček, balonček, ravno prav si prišel, je rekla. In zlila zajemalko juhe v lonček. Ko je lonček začutil, da je poln, je zaklical: Tinka, tonka, zdaj bom pa odcepetal. Stekel je k revni ženici in potrkal na vrata. Ko je revna ženica zaslišala, da nekdo trka, je hitro stekla odpret. Zagledala je lonček, ga prijela v roke in se napila tople juhe. Potem je lonček spet skrbno pomila in ga postavila na okensko polico. Posijalo je toplo sonce in lonček posušilo. Tinka, tonka, zdaj bom pa odcepetal, tinka, tonka, je spet zaklical lonček. Kam boš odcepetal, lonček, balonček? Ga je povprašalo ljubo sonce. Odcepetal bom in revni ženici prinesel denarja, je rekel lonček, balonček. In res, lonček je skočil z okenske police in odcepetal. Odcepetal je naravnost do bogatega moža, ki je ravno prešteval zlatnike. Toliko jih je imel, da sploh ni vedel, kam bi z njimi. In ko je zagledal lonček, je rekel: Ravno prav si prišel, lonček, balonček.
in v lonček je nasul zlatnikov do vrha. Ko je lonček začutil, da je poln, je rekel: Tinka, Tonka, zdaj bom pa odcepetal, Tinka, Tonka. In je začel teči k revni ženici. Nič se ga ni dalo ustaviti. Tudi če je bogatun vpil za njim, naj se vrne nazaj in naj mu prinese cekinov nazaj. Lonček, balonček zato ni hotel slišati. Potrkal je na vrata revne ženice in revna ženica je hitro prišla odpret. In ko je zagledala lonček poln zlatih cekinov, se je tako razveselila, hitro si je zlatnike stresla v krilo in lončku naročila: Lonček, balonček, zdaj pa hitro teci nazaj k bogatemu možu in mi prinesi še cekinov. Pozabila je pomiti lonček. In lonček se je tako razjezil, da je stekel je nazaj, ampak ne k bogatemu možu, ampak na trg. Tam je poiskal kravo in se postavil pod njo. In potem je čakal in čakal in čakal, dokler krava ni nečesa spustila v lonček. Bilo je mehko in okroglo. In prav nič lepo ni dišalo. Potem je hitro spet stekel nazaj k revni ženici. Potrkal je na vrata in revna ženica mu je odprla. In ko je zagledala, kaj je v lončku, je vrgla lonček skozi. Lonček pa se je pobral in stekel v širni svet. Nikoli več se ni vrnil k revni ženici. Če bo lonček, balonček kdaj potrkal na vaša vrata, pa mu le odprite. Ampak glejte, da ga boste skrbno pomili.